zgodovino delajo množice, ne profesori, ne? Oziroma bojimo se profesorjev, ki hoče delati zgodovino. Tako da zahteve bodo prišle samo od sebe, ko bo za njimi zadostna moč, da se jih izbori. Zahteve bojo kratkoročne in dolgoročne. Kratkoročne so zelo preproste. Odprava šolnin, ne podrejati celotnega izobraževalnega sistema logiki kapitala, ne razbijati javnega zdravstva, dostop do zdravstva za vse enak. To so zahteve zelo preproste in najbolj hecen je to, da se jih da znotraj kapitalizma uresničiti. A veste, ker ta kapitalizem, ki ga imamo zdaj, ni edini možni kapitalizem. Tako da, kratkoročne zahteve so take, da so popolnoma realistične in da so bile v tej deželi že uresničene pri bistveno nižjem družbenem dohodku. Da se lahko samo vprašamo, kdo je tako nesposoben, da tega ne zna narediti. Potem so pa seveda dolgoročne zahteve. Dolgoročne zahteve so pa v tem trenutku, ko je kriza, ko ta sistem razpada, zdaj že 30 let, so seveda bolj uresničljive kot v času, ko je sistem dobro deloval. In seveda je kapitalizem takšen sistem, da ponižuje ljudi, človeka, v vsaki obliki, tudi če je malo manj krut in malo manj surov. In zdaj je šansa, da iz tega pridemo ven. Ne? Mnogi mislijo, da je sedanja kriza bo peljala v končno krizo kapitalizma, vendar ni nujno, da bo tisti sistem, ki bo nadomestil kapitalizem, kaj boljši. Mi lahko pademo v barbarstvo. Se veste, kako gre tista stara dilema. Ne? Zato se je treba aktivirati, zato je treba delovati, dokler je še čas. In basta, zakaj sem jaz upozoril na vzpon kitajskega kapitalizma? Zato, ker vzpon kitajskega kapitalizma temelji na izkoriščanju, kakršnega pri nas ne poznamo že stoletja. Zato, ker vzpon tega kapitalizma temelji na suženskem delu med drugim. Kajte, če imajo kapitalizem, ni nikjer rečen, da ni ta kapitalizem osnovan tudi na suženstvo, tako kot je bil na bombažnih plantažah na jugu ZDA do 60-ih let 19. stoletja. Suženski sistem v okviru kapitalizma čist dobro funkcioniral. Skratka, kot rečeno, zahteve so kratkoročne in so dolgoročne. Dolgoročne so jasne, odprava kapitalizma. Kratkoročne so pa ravno tako jasne, obramba tega, kar smo že imeli in kar trenutno vladajoče skupine podelajo.